Ali ste že slišali za Solo Ads? Živjo, sam že od leta 2013 uspešno služim preko spleta in uspelo mi je iz majhne vasice pri Kranju. Popolnoma brezplačno bi rad pokazal, kako lahko uspe tudi tebi. Brezplačni webinar poteka v torek, število mest pa je omejeno, zato se čim prej prijavi.